skupini The Black Proteus, Matjaž na drugi strani, zdravo. Zdravo, Boštjan. Slišati je, da intenzivno ustvarjate, epilog pa se rezultira v obliki EP-ja. Res je, bili smo pridni, delali smo. Najprej smo izdali prvi EP, potem smo izdali album, zdaj pa smo izdali naslednji EP. Enačba torej EP plus LP plus EP je 2 LP. Ja, natančno. Matematika še mi gre zaenkrat. Ja, res je. Kaj ste nam pripravili na novem EP-ju? Jaz mislim, da si res zdaj dobro že tako načel to temo, ker v bistvu se prvi EP se nam ni zdel popolnoma dokončan. Zdaj, če gledamo, da ima EP 5 komadov, bi bilo fajn, če bi jih lahko 5 dodal, ker potem bi imel album. In glej ga zlomka, imeli smo dejansko še material, ki se je zdel malo drugačen. Prvi EP je bil precej taki surovi, rokovski, naslednjemu smo primešali malo nekih komponent igralnih konzol, zveni tako kot malo roka, pa malo Game Boya, pa malo Atarija ali pa PlayStationa iz enkice, tam iz nekje 90-ih. In smo to poimenovali kot 8-bitni rock. Potem pa smo še imeli material, ki je 8-bitni rock z še več roka, še več kitare in še več bas kitare. In smo izdelali na podlagi tega novi EP, ki se imenuje We Met Again in nadaljuje naš prvi EP izpred 6 let. Pomeni, da so to dejansko povezani izdelki ali pa tudi ne, če te prav razumem. Jaz bi rekel, da so povezani, ampak če se spomniš naših videospotov, kjer potujemo skozi vesolje in čas, so naši izdelki tako na en zapleten način povezani, bi jaz rekel. Čeprav pa ste redno v vesoljskih opravah, ne nazadnje tudi v skladbi za aktualni singl, ki spremlja EP. Res je, za Waiting for You, za novi singl smo se spet oblekli, smo spet nadeli naše vesoljske oprave, nekako so se nas prijele, publiki so tudi zabavne in smo kar nadaljevali po isti smeri. Video pa je tehnološko prestavljen v preteklost. Ja, mislim, da nas ta neka nostalgija nas ne spusti. Nekako smo se našli okoli teh računalniških igrc in teh starih zvokov iz igrc in tudi v Waiting for You se to spet pojavi in zvok in slika morata pasati skupaj. Zato smo rekli, kako bi lahko izgledal videospot. Ja, po moje bi moral imeti en cel kup stvari iz 90-ih, recimo katodni televizor, ki tehta, po moje, nosil sem ga sam, tako da 40 kg bi jaz ocenil, potem so imeli videokasete, diskete, Game Boye in tako naprej. Kje ste vse to našli? To smo pa našli na avstrijski Bolhi. Vsak se je pobrigal za nekaj, jaz sem šel po Slinkija, potem zbirali se še z onih tistih kinderjač, so se zbirale neke figurice z 90-ih, to je bilo ful popularno, te sem našel, potem naš basist Roman je našel televizijo in tako naprej. In jaz mislim, da bolj fajn kot iskati te stvari, je bilo v videospotu razbiti s kladivom. Ja, to je videti. Matjaž, kot so omenila, ostajate v vesoljskih opravah, kar kaže, da imate veliko želje, da bi poleteli v vesolje. Ste se že prijavili na čakalno listo? Mi se prijavljamo, mi vedno letimo, sploh v naših sanjah, glede na to, kaj bi vse mi radi, kaj bi radi dosegli in česa si želimo. Recimo, letos bi radi poleteli do festivala Wacken v Nemčiji, recimo. To je, mislim, da en izmed največjih metalskih festivalov, to vrstnih sploh na svetu, 75,000 obiskovalcev. No in obstaja Metal Battle, ki je tak ene vrste predizbor. Danes mi je nekdo rekel, da je kot Eurovizija za metalce. No in pri tem se nam je uspelo uvrstiti v finale, kar pomeni, da se bomo junija potegovali prav za eno mesto na tem festivalu. Če nam to uspe, smo pa zares zmagali. No potem se boste lahko reklamirali, da ste bili na Euroviziji, samo nekoliko drugačne, z manj cirkusa verjetno. Kaj te, zdaj vse veš, kak so metalci, včasih še je več cirkusa. Pa vi sodite tja na metalski oder? Tu smo se sami spraševali in smo si malo pogledali in sprašali, če ustrezamo tem kriterijem in seveda pojavljajo se rokovski bendi, tako kot metalski bendi, se pa festival bolj kot ne promovira s to neko metalsko noto. Imamo tudi nekaj trših, hitrejših komadov, tako da mogoče delno sodimo tudi tja. Želimo veliko sreče, da pridete tja. Hvala. Pa verjetno še nekaj drugih odrov, kot vidim na repertoarju, pa da tudi upam, da vas kaj zanese na rodno grudo, vse tebe, četrtino zasedbe. To si pa res želimo. Jaz bi res prosil vse, da nas spremljajo na socialnih omrežjih, ker bomo tudi definitivno se letos pojavili v Sloveniji, zaenkrat pa nas čakajo Nemčija, Nizozemska in Avstrija. Bo pa sedaj v etru tudi aktualna skladba Waiting for You. Matjaž, na koga čakaš? Pa včasih čakamo na, tisti, ko nas imajo najrajši, pa ko jih imamo mi najrajši, nas včasih malo ignorirajo, to včasih zaboli, In treba je počakati, da se te težave razrešijo, ker na koncu se je treba pobotati.
Zdravo, smo The Black Proteus in poslušate Radioaktivno. There's plenty I'd like to do. I know what you're looking for, 'cause you always wanted more. You don't care for me. You promised you would. You promised you would. I don't feel for you. What you reap is what you sow. But I care for you. This must be my biggest foe. You don't care for me. There's no need to act friendly. No need to pretend. If you cared for me, then why were you waiting for all this to end? Why did it always have to be me? Isn't there any way you could see we just weren't really meant to be? There's nothing I can do. I am done waiting.